Lepo zdrav, dobrodošli v današnji trgovalni seji. Z vami sem Nikola in si bomo pogledali, kaj se je dogajalo v zadnjem tednu. Kot vidite na naslovu, vročina prihaja, poletje se začenja, temperature grejo proti 30, ampak na kriptotrgu bolj kot ne, kot kaže, zgleda, da je zima. Tako da si bomo pogledali, kaj se dogaja na kriptu, kaj so tiste vroče delnice, kaj se dogaja na ostalih trgih. In kaj moramo spremljati v prihodnjih tednih, ampak preden začnemo, si pogledamo vsebino razkritij in sicer trgovalna seja ne predstavlja storitev investicijskega svetovanja, trgovanje z izvedenimi finančnimi instrumenti vsebuje večjo stopnjo tveganja in lahko povzroči izgube, torej karkoli slišite v trgovalni seji ne predstavlja priporočil za nakup ali prodajo finančnih instrumentov. Torej, če si najprej pogledamo dogajanje na delniških trgih, ni kaj veliko zapovedati, super poletje, enostavno gremo gor. In delniški indeksi dosegajo nove zgodovinske vrhove, tako da investitorji v delniške trge, v ETF-e, v indekse so zelo, zelo veseli in mislim, da je to nekaj, kar je zgodba, ki traja že kar nekaj časa, od tistega dna leta 2022, torej oktobra 2022, enostavno beležimo en zelo, zelo močan bull market in kar je še tudi pomembno je, da večina teh premikov je skoncentrirana na peščico največjih podjetij, tako da predvsem tukaj se kaže ta moč indeksnega investiranja, torej pasivnega investiranja, ker zelo težko je bilo, dajmo reči, premagati indeks, če nisi bil v tistih res top 10-ih ali pa 15-ih podjetij, ki so letos naredili največje premike. Tako da indeksi so zelo v redu, tako da tukaj ne bi veliko se ustavljal, predvsem kar je tukaj pomembno, je zgodba glede Tesle. Tesla je dosegla izjemne, izjemne premike, tako da mislimo, da res kakšen iztis, poglejte tale promet ob tem preboju na gor, torej Tesla se je gibala kar nekaj časa v stran, beležila je precej relativne slabosti napram velikim podjetjem Nvidia, Alphabet, Meta, Apple in tako naprej, ampak preboj nekako nad 190 je odprl pot, da gremo precej više. Tukaj smo imeli prvo to sprejetje paketa za Elona Muska, torej tukaj se je videlo, da so vlagatelji pokazali zaupanje v Muska in od takrat naprej se je naredila res ena taka, dajmo reči, ena fama v smislu, da je prihodnost zelo, zelo, dajmo reči, svetla, ne? Tako da tukaj imamo tudi en tweet, ne? Zakaj do tega prišlo, predvsem zaradi tega, ker mnogi pričakujejo, da je Tesla nekako dosegla dno z vidika slabih novic. Tudi podatki o prodaji za zadnji mesec so bili malenkostno nad pričakovanji, čeprav je prišlo do upada prodaje glede na lansko leto, ampak nima veze. Vlagatelji gledajo naprej, pričakujejo ta 8. avgust, ko se naj bi predstavil ta robotaksi. Kar je zelo zanimivo za mene je še to, da dejansko je veliko tega govora o tem robotih, torej o neki potencialu revolucionarizacije robotov z povezavi z AI-jem in tako naprej. Tako da mislim, da še imamo tukaj en tweet, ki lepo govori o tem, če se ne motim, tudi o tem, recimo, da veliko vlagateljev zamudil premik recimo na Nvidia ali pa ostalih podjetij, recimo na Apple in tako naprej. In zdaj vsi iščejo tisto, kje lahko ne nadoknadimo to, kar smo zamudili, ne? Če že nismo bili v Nvidia, če že nismo bili v Nasdaqu, če že nismo bili v ostalih velikih podjetjih, je sedaj Tesla tak idealen primer bil, da nekako nadoknadijo te zamujene premike in to se je dejansko zgodilo, ne? In sedaj, če gledamo same poglede za naprej, glede Tesle so fenomenalni, ne? Seveda in kažejo na potencial, da gremo lahko še precej, precej više, ne? Danes mislim, da že v tem overnight tradingu, ne, torej nekatere delnice lahko trgujete v bistvu skoraj 24 ur, ne, preko naše platforme, če tega niste vedeli, lahko pošljete na mail, ampak imate možnost trgovanja v pre-marketu, torej če gledamo ameriške delnice od 10 zjutraj do 3:30 je pre-market, potem je aftermarket od 10 začetek do 2 ponoč, ampak med 2. uro ponoč pa do 9, mislim, 9:50 po našem času lahko tudi trgujete v overnight tradingu, tam morate zbrati eno možnost, da se vam naredi overnight trading, ki lahko dejansko, recimo Tesla trenutno, če se ne motim, je že nekje na 253 pred tem uradnim odprtjem pri
ob 10. Ne? Tako da, če želite, lahko tudi že, bi potencialno lahko že prodali ali pa, naredili, ali pa kupili Teslo pri teh nivojih. Ampak kakorkoli že, videli smo, da se je Tesla kar nekaj časa gibala v strani, sedaj je moment prav, tudi preboj te spadajoče trendne linije odpira pot, da gremo, ne, evo vidite, tu smo prebili to, ta padajoči trend in mislim, da tehnično gledano je slika zelo, zelo močna, seveda kratkoročno smo zelo prenakupljeni, tako da kakšne koli korekcije so tukaj v igri, ampak zelo res tehnično, res izjemen premik, v Discordu smo doskrat zapisali o tem, da je to res lep premik, mislim, da smo že tukaj na okrog 200 smo razmišljali o tem, seveda smo tudi pričakovali, da bomo na 230 se vse skupaj malce umirili, ampak vidimo, da je ta pač moment, je ta prav in je Tesla dosegla nove vrhove. Potencial je seveda sedaj, ko je to šla v Tesla visok, 300, 400, novi vrhovi, novi zgodovinski vrhovi, govorimo tudi na nivoju nad 400, ampak če želite, lahko spremljate na Twitteru Dana Ivesa, on je tak res bullish za tehnološke delnice, seveda v bull marketu je to super spremljati, v bear marketu malo teže, ampak on je zelo optimističen glede Tesla in da ne govorimo o Katie Wood, ki pravi, da bo Tesla, ne vem, 2500 ali kako je že rekla, ampak kakorkoli že, kratkoročno gledano Tesla, izjemni premiki. Ko če tudi pogledamo, katere delnice so v zadnjem tednu, če gledamo največjih, recimo po prometu, največjih 418 delnic v ZDA, vidimo, da recimo na tedenski ravni Tesla pridobila 32%, potem imamo Reddit, ki je pridobil 22% in tako naprej. Snowflake je recimo tudi začel po močnem padcu odbijati na gor in tako naprej. Ne? Tako da vidimo, od največjih je Tesla daleč stran z 41 milijardami prometa, z market capom, torej z tržno kapitalizacijo 785 milijoni, tako da, oziroma pardon, milijardami. Ne? Tako da je to ena izmed res takih zgodb. Poleg Tesle se veliko govori še o Palantirju. Palantir je tudi taka AI zgodba. Ne. Mnogi se govorijo o tem, ok, hardware, ne, torej strojna oprema in vse podobno je potrebno, da se AI razvije, ampak nekako bo treba pol vse skupaj to umetno inteligenco spraviti v prakso in Palantir naj bi tukaj bil tako podjetje, ki bi lahko prevzelo vodilno vlogo s svojim IP produktom in tudi tehnično zgleda Palantir zelo zanimiv. V tem poletnem okolju bi lahko tudi ob preboju tega nivoja 27,5 prišlo lahko do močnih premikov. Sam timing za potencialni nakup ni najboljši, ampak bomo tukaj probali tudi, mi smo ga že kupovali tukaj okoli 22, ga prodali pri 15,30, sedaj nazaj na 15,85, ampak če bi prebil te vrhove, bi probali z ozkim stop lossom, seveda tudi velika verjetnost, da nas zadene, ampak vseeno z ozkim stop lossom bi probali tukaj notri in še potem, če pribije tale vrh in če recimo nam rata, da z ozkim stop lossom nas ne vrže ven iz pozicije, tukaj mislim, da je potencial, da gremo lahko proti 30, kar pomeni kakšnih 20% potencijala, tako da te dve naročili bomo kar dali notri v sistem. Danes še imamo podatek iz trga dela ZDA, tako da bomo še to počakali, ampak potem, če bo vse skupaj ok, bomo kar dali naročili notri in tukaj ob preboju tega in tukaj z stop lossi spodaj. In če se to zgodi, bomo seveda ne glede na, ne rabimo biti zraven računalnika, naročili se boste notri in če se izvršite, enostavno smo notri, imamo stop loss, smo zavarovani. Tako da Palantir je res dobra zgodba, lahko si malce pogledate, ni najbolj poceni, ampak se veste, kako je to dejansko v bull marketu, delnice, ki so zelo, zelo drage, so postanejo še draže in hitro naredijo 20, 30, 40% in potem pač, ker gre za tehnični premik, in potem pade nazaj na neke realna področja, realna tla, ampak za nek momentni trade se mi zdi tukaj zelo zanimiva tehnična slika, pa SMC bomo tudi imeli, torej Supermicrocomputer bomo imeli na radarju, tudi tukaj se mi zdi ta zgodba nekako ene umiritve, enega hajpa in mogoče tukaj en trade nekako, glede na to, da zdaj je Nvidia malce se umirila, malce čaka, čeprav smo imeli v sredo ob manjšem prometu, ne, torej pol dneva se sam trgoval zaradi včerajšnjega praznika, ampak Nvidia prav tako zgleda zanimiva. Tudi Nancy Pelosi je ponovno dokupila Nvidia. Prodala je Teslo pred tem skokom, ne, torej ni tudi nekako guru, ne more vse vedeti, ne, ker prodala je Teslo, če se ne motim, malce pod 200, ampak je pa dokupila Broadcom, torej oziroma je kupila za 5 milijonov call opcij na Broadcomu, torej AVGO, zato tudi zelo lep tehnični graf, in tudi jih dokupila Nvidia, tako da mnogi se sprašujejo, kaj ve ona, ne? Torej, če pogledamo Avago, ne, tudi zelo lep graf,
po korekciji tej, ki se je zgodila, enostavno prišla na EMA21, zelo lep primer za nakup. Tudi imamo Split, imamo 15. julija, tako da Nancy Pelosi mogoče kaj ve, ampak glede na to, da prodala Tesla, mogoče ne ve čisto vsega, ne, če se malce pohecamo, ampak kakorkoli že zanimivi premiki, zanimive odločitve Nancy Pelosi, nekaj, kar mnogi spremljajo, tako da tudi mogoče se lahko pozicionirate na podlagi njenih idej. Tako da še ostale, preden gremo na kripto, bi še pogledal, kaj se dogaja za Kitajsko. Tudi Kitajska je končno malce zaživela, ne, ker se mnogi smo se spraševali, ne, po tem zelo lepem premiku na Kitajskem, če gledamo Alibabo, ko je šla proti 90, smo bili nekako vsi v upanju, da tale korekcija bo zdržala, ne. Nisem mogoče pričakoval, da bomo šli do 78, ampak ok, nisem pričakoval, da bomo prebili 75 nivo, ki se je tukaj zgodil. Smo šli nekako do 71, sedaj se malce stabiliziramo, ampak ja, mogoče bo nekako kitajski trg spet malce zaživel v tem poletju in zaenkrat Alibabo, mi tudi na tistem portfelju 24ur.com držimo, ampak ni tukaj že zelo lepo zgledalo, ampak vse skupaj se malce izboljšuje, ampak še daleč tega, da smo nekako, da bo slika podobna temu, kar se dogaja na Nasdaqu. Tako da še dva trga, ki bi rad omenil, in sicer zlato zgleda zelo v redu po konsolidaciji zaenkrat, fajn bi bilo, če bi šli na 2400, srebro prav tako, čeprav more prebiti 31 nivoje, tako da če gledamo recimo rudarje, NEM zgleda zelo fajn, ne? Newmont Corporation, ki ga imamo prav tako v tistem 24ur.com portfelju, tako da to držimo. Mislim, da tukaj, če bojo rezultati ok, nekako smo se pogovarjali takrat s Simonom na zadnjem podcastu, da popcastu, pardon, da če bo zlato zdržalo in če bo rezultati tukaj ok, da lahko dobimo nov val na gor proti 50-60, tako da to je nekaj, kar upamo, da se zgodi, ker tukaj bomo potem lahko imeli zelo lepe premike. To je nekaj, kar spremljamo, to je Pan American Silver, je prav tako zaživel ob tem, ko je srebro nekako se stabiliziralo, tako da tudi na zlatu, ne, je bil je potencial, da prebijamo na dol, podobno kot na Bitcoinu, kot bomo kasneje videli, ampak se vse skupaj zaenkrat stabilizira, seveda to se lahko spremeni z današnjim recimo podatkom iz trga dela v ZDA, ampak vsaj zaenkrat je tehnična slika se stabilizirala in bomo videli, če tukaj prebijamo na gor na 2400 oziroma 2450, kar odpira pot potem tudi za potencialne više nivoje. Ne. Zdaj pa, da se nekako vrnemo nazaj na ta naš naslov, ne, torej kaj se dogaja, torej imamo tole, dajmo reči, kripto zimo, ne, če lahko temu tako rečemo, ne, žal v smislu zato, ker pač enostavno imamo tudi pozicije na Bitcoinu, tudi v tem portfelju. Na 24ur.com smo kar precej izpostavljeni oziroma precej, pač imamo 11% pozicijo, 8 na Bitcoinu, če gledamo osnovo, pa 3 na Ethereumu in seveda, ko Nasdaq dela to, ne, pa tvoje pozicije dela to, pa si nekako v kriptu, ker si zamudil premike na tehnološkem trgu na Nasdaqu recimo in si upal z tem, da bomo oziroma sem jaz upal s tem, ko bomo izpostavljeni na Bitcoin, da bomo nekako sledili temu, ampak žal se je zgodilo ravno obratno, Nasdaq je šel gor, Bitcoin je pa ne samo ustavil se, ampak malo padel, ampak je precej padel. In padel je pod pomembne podporne nivoje, torej padel smo pod tole območje pri, če to malce lažje, tole pod recimo 56.400, videli smo popolno razprodajo v zadnjih 4 dneh in tehnična slika ne zgleda več najbolje. Zdaj več je potencialnih razlogov, lahko, ne, tako da eden izmed razlogov je lahko, da čakajte samo sekunda, da vidimo, kaj bi lahko bili razlogi, če se ne motim, ne, nimamo tega. Eden izmed razlogov je lahko recimo, da se vrača denar, torej za 8,2 milijardi vrednost bitcoinov starim lastnikom še iz MT. Goxa, borzne platforme, ne, trgovalne, pa, pardon, trgovalne platforme, takrat, ko je propadla in se to zdaj, se bo to vračanje večinoma teh lastnikov bitcoina, bojo najverjetneje prodajali te bitcoine, kar pomeni potencialnih okrog 8 milijard prodajnih pritiskov, potem nemška vlada je rekla, da bo prodala za 3 milijarde bitcoinov, novih prilivov v ETF-e v ZDA ni, vsaj ne znatnih in nekako se to pol pozna, tudi kasneje, seveda, ko začne to vse skupaj pridobivati na momentu, hitro pride do Bitcoin spet ni tako likviden trg, kot mnogi mislimo, da je, ne. Ampak ja, dajmo, v bistvu tukaj imamo zelo močno podporo okoli 50, če 50 pade, potem
Seveda vlaki zelo hitro gremo tudi na nivoje pod okoli 40, nekaj prednji smo začeli s tem premikom na gor, ko se je govorilo o tem, oziroma se je že nekako vedelo, da bo ETF, da bo ETF-i v ZDA sprejeti. Tako da tukaj imamo sedaj dve možnosti. Ena je ta, da držite, da imate relativno tako pozicijo, kjer lahko zdržite to volatilnost, verjamete v Bitcoin, verjamete v zgodbo Bitcoina in nekako menite, da potencialno v prihodnje ima kar nekaj možnosti za rast, ne, na podlagi vseh razlogov, ki smo se že pogovarjali v preteklosti. Če ste seveda trader, je treba biti previden, ker potencialno imate tudi večje pozicije, takrat bi najverjetneje že morali biti pod 58 tisoč zunaj oziroma pod 56. Tudi v našem portfelju smo kupovali tukaj Bitcoin, pa smo šli tukaj ven, tako da to je bil čisti trade. Tako da več možnosti je, ampak pravim, če nimate stop lossov, pač pol imate dolgoročno pozicijo, imate tako količino, da lahko zdržite, če imate pa pozicijo, kot je imamo mi, ko smo šli notri v, recimo, na portfelju v CleanSpark, hvala Bogu, samo z 5%, ne, ampak na dan tega premika, ne, torej žal nas je nekako ujel ta 1. julij, torej nov kvartal, novo polletje, ko je prišlo do močnih skokov na rudarjih Bitcoina, ne, smo šli notri v CleanSpark, stop loss smo dali na 15,50. CleanSpark danes najverjetneje bo odprl okoli 14,80, ne? Torej nekje tukaj odpira, 14,70, 14,80, bomo videli, overnight trading je trenutno okrog 14,75, tako da tukaj imamo zdaj dve možnosti, pustimo stop loss pri 15,50 in pomeni, da se bo takoj ob pol štirih stop loss naročilo izvršilo, kjerkoli pač bo tečaj pod 15,50, ali pa ob pol štirih počakamo, spremljamo, umaknemo stop loss, počakamo ene 5-10-15 minut, in potem postavimo stop loss pod tisto dno, 15-minutno dno, recimo, v upanju, da mogoče tisto dno je res dno in se potem mogoče CleanSpark stabilizira in odbije. V vsakem primeru je pa pomembno postaviti vsaj vzdika trgovanja stop loss, če ga že umaknete in spremljati, ker če slučajno ne umaknete in CleanSpark začne popuščati in Bitcoin začne padati, ni lahko CleanSpark potencialno tudi pod 10, 5, kakorkoli že in potem namesto, da ste naredili, ne vem, 1% izgube na portfelj, boste naredili 5, 6, 7, 8, 90% izgube, odvisno od količine, odvisno od velikosti. Ne, mi imamo 5% pozicijo, tako da tudi če gre CleanSpark na nič, bi izgubili 5% lahko maksimalno, ampak tega si ne želimo. Nekako naše tveganje je bilo 0,6 približno na portfelj, 0,6% na portfelj, ampak pravim, ti gapi se zgodijo, pač trgovanje z rudarji Bitcoina je tvegano, ker imamo te overnight, torej čez noč premike, ki so veliki. Ampak to je nekaj, kar treba spremljati in se odločati. Mara podobno, tukaj izgledala fenomenalno, ko je šla gor, prebila tole padajočo trendovno linijo, potencialno že podprla pot, da gremo čez 23 in više. Danes mislim, da je na 19,50, tako da isto zgodba, če ste notri, pač lahko umaknete stop loss, če ste recimo dali stop loss pod 20,20, ne, in enostavno pač date stop loss pod 15-minutno dno na odprtju trga. In vidite, če je vas zadenem. Če po 15 minutah sam še pada, seveda tveganje je, da kot predtrg gre sam še dol, in bi bilo boljše, bi tako na odprtju prodali, seveda ne moramo vedeti, ampak nekako se morate odločiti, lahko tudi se odločite, da ne vem, prodate v pre-marketu, če želite se ne ukvarjati s tem, ampak to je ena par strategij, ki jih lahko nekako uporabite v praksi. Ne. Tudi če gledamo Ethereum, pa altcoine, ne, tudi zelo slaba slika, ne, tukaj smo imeli ta močan skok, ko smo nekako dobili informacije, da ETF-i v ZDA bojo prišli. To sedaj ni več toliko zanimivo, trenutno saj ne, kratkoročno gledano, ker enostavno trg pada, ETF-u še ni, enkrat bojo, ampak kar pomembno je, kar se dogaja trenutno sedaj in Ethereum testira te nivoje pri 2800, tudi ne zgleda najboljše in če bi se tukaj stabiliziral, potem bi nekako, ajde, rekli, da je nekako se rešil, ampak pod tem nivojem imamo pa kar precej vakuma in vprašanje, kje se lahko Ethereum stabilizira. Spet ista strategija kot na Bitcoinu, če držite dolgoročno, pa če verjamete v zgodbo, lahko še dodate ob teh padcih ali pa držite, kar imate. Če pa ste kot trader, potem treba biti previden tukaj in če pade 2800, odpira se pot za precej niže nivoje. Ne. Tako da previdno na kriptu, žal dogaja se, žal seveda, pač, ker sem notri, ampak se dogaja to, kar je, to je del investiranja, seveda, ker sprejemamo tveganje, imamo tudi seveda potencialne donose, ampak ja, zgodba se ni veliko spremenila, ampak še vedno kratkoročno je bilo precej nekih slabih novic glede kripta. Iščemo tisto dno, iščemo podporo, ki se bo ustavila, če se Bitcoin tukaj stabilizira,
potem potencialno lahko imamo relativno dobro stopno točko tudi za kakšen potencialni trade, ampak vsaj zaenkrat treba manažirati tisto, kar imamo, tako da bomo to sproti se odločili. Tako da imamo nekaj zanimivih tradeov, Palantir je tak zanimiv trade, ki ga bomo zadali potencialno zunaj Tesla, čakam, da se malce umiri. Ostalo je pa relativno mirno, kot sem rekel, bomo dobili sedaj sezono objav poslovnih rezultatov, JP Morgan recimo je ena taka delnica, ki je res dosegla nove vrhove banke, bo objavila poslovne rezultate naslednji teden, s tem se začne tudi uradno sezona objav poslovnih rezultatov. Nafta še vedno dela dobro, tudi naš tale XDV nič dela ok, tako da to je nekaj, kar bomo spremljali, ampak vsaj za enkrat delniški trgi delajo super, medtem ko pa kripto pa trenutno malce je bolj mrzlo, mislim, da niso temperature 30, ampak so bolj minus 5, tako da ampak tudi tukaj verjetno se bo zadeve umirile in se stabilizira in potencialno da tudi kakšno priložnost za nakup. To je to za danes, želim vam lep vikend, sončen vikend in seveda se vidimo v naslednjem tednu v novi tedenski trgovalni seji. Lep pozdrav!